8. februarja praznujemo slovenski kulturni praznik Prešernov dan. Ki je obletnica smrti našega največjega slovenskega pesnika, Franceta Prešerna. Ja, ja, saj vem. Ej, ampak zakaj pa praznujemo obletnico smrti pesnika? France Prešeren se je rodil v številni družini, kot prvi sin in tretji otrok do smrti pa je postal izjemen pesnik. Zato 8. februarja, na dan njegove smrti, potekajo pa vse Sloveniji kulturne preditve, prav tako pa na ta dan podelijo Prešernovo nagrado, ki je največje priznanje Republike Slovenije na področju umetnosti. 3. decembra, to je dan Prešernovega rojstva, pa praznujemo pod imenom Ta veseli dan kulture, ko večina muzejev, gledališč in razstav brezplačno odpre svoja vrata. Vrba srečna, draga vas, domača, kjer hiša moja ga stoji, očeta, da bukaža ja me iz tvojega sveta, speljane bila golfivo kača. Se v strup spravrača vse, kar srce si sladkega obeta. Mi ne bila mi vira v sebe vzeta, ne bil viharjev notranji igrača. Zvesto srce in bela moročica za duto, ki je nima milijonarka, bi bil dobil z izvoljeno devico. Mi mirno plavala bi moja barka, pred ognjem dom, pred tučo mi pšenico, bi bližnji sosed varoval svet Marka, bi bližnji sosed varoval svet Marka. Februarju rečemo kulturni dan. Kaj je to sploh kultura? Prešeren je v slovensko poezijo prinesel veliko novega, veliko pesmi, ki jih do takrat še nismo poznali. Velja za prvega, ki je naš jezik postavil obok drugim velikim evropskim jezikom. Zato je datum njegove smrti postavljen za dan kulture in vsega kulturnega, za praznik slovenske kulture, dan, ki se edini piše za veliko začetnico. Kultura je namreč beseda, prevzeta iz latinščine, ki pomeni zbirko dosežkov, in je vrednota, ki pomeni rezultat človekovega ustvarjanja. Ta praznik Slovenci praznujemo že od leta 1945 naprej. Thank you.
Gorenjskem majhen deček je živel več kot 100 let od tega, ko je prvič v šolo šel. Rad je čital, pesmi pisal in prav pridno se je učil. Zato pa res ni prav ni čudno, da je vedno odličen bil. Ko je bil še majhen deček, mislili so vsi tako. Blister je, a iz njega kar posebnega ne bo. In postanje se zmotili. Velik mož je on postal. Svojo pesmijo Slovencem pravo moč in čast je dal. Si prijazen do drugih, da prebereš veliko knjig, da se deluješ na raznih prireditvah. Kaj pa ti misliš, Brinan? Da hodiš v kulturne ustanove, to so muzeji, gledališča, knjižnice, galerije. Da uboga starše in stare starše. Da pomagaš drugim in še posebej starejšim. Da spoštuješ našo državo in njene simbole. To so zastava, grb in himna. Slovele, a lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja, dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepši iz deklic je Urška bila. Poseben popadni mož. Od nekde so v Ljubljani slovele lepa dekleta, najlepša je bila Urška. Je znala obljubiti, je znala odreči, biti prijetna. Možake je dolgo vodila za nos. Ga stakne, ki bil je kos. Na starem trgu pod lipo zeleno so priredili ples. Urška je zavračala vse fante, ki so hoteli z njo plesati. Potem zagleda velikega in lepega mladeniča. Skupaj sta zaplesala, kot bi onosil vihar. Pojavila se je strašna nevihta. Urši kazala, da je tebi gorje. Le urno, obrni peti, reče plesalec. Trikrat sta se obrnila in Urške videl nobeden ni več. France Preširen je napisal pesmico o lipici. Stoji, stoji tam lipica, pod lipo hladna senčica, pod lipo miza kamnata, na štiri vogle rezana. Stalo 12 okrog stoji, na njih sedi fantje mladi. In prileti tja ptičica, predrobna tica ščinkovka. Osede se na lipico, zapoje lepo pesmico. Marko,
Torej smo lahko srečni, da je Prešeren že v 19. stoletju, da lahko v slovenskem jeziku napišemo lepo, vendar zahtevno pesem. Seveda, Slovenija ima tudi zaradi njega tako bogato kulturno dediščino. Ogromno je pisateljev, pesnikov in dramatikov, ki so stvarili nešteto kakovostnih pesmi, zgodb, pravljic, romanov, komedij. Kaj šele, če pogledamo na ostala področja kulture, pa tudi danes je ogromno novih, mladih, zanimivih pisateljev. Kultura je srčna infrastruktura, duhovna skulptura lepih navad. Sprva se zdi kot nadležna dresura, posebno takrat, ko je človek še mlad. Kultura je včasih le kreatura in avantura, ki vodi v prepad. Kaden narodu zgor receptura, ne pa natura, se žal nima rad. Kaj si tudi povedal? Nimam pojma, moram iti pogledat. SSKJ, Slovar slovenskega knjižnega jezika. Infrastruktura, osnova za upravljanje dejavnosti, sredstva za kulturo, šolstvo in podobno. Skulptura, izraz prihaja iz umetnosti, navadno predstavlja bitje ali predmete, na primer skulptura iz kamna. Dresura, urjenje živali v določeni spretnosti. Avantura, pustolovščina, navadno slabšalno nevaren poskus ali tvegano dejanje. Kreatura, človek, ki zaradi svoje lastnosti vzburja prezir, zaničevanje. Receptura, navodilo s podatki. Natura, skupek človekovih lastnosti, iz katerih izhaja njegov rad. Zdaj pa vemo, o čem je govoril. Tilen, tole zveni res komplicirano. A mi ti mogoče znaš pomagati, kako se napiše pesem? Jasne, morda nam pri tem lahko pomaga kdo drug. Pesem napišem tako, da ko se spomnim kakšen vers, si ga zapišem v zvezek. Najtežje mi je se spomniti temo za pesem. Zato ponavadi za temo vprašam družino. Na to se včasih odločim in pogledam, kaj sem do sedaj napisal in da to sestavim pesem. Na to jo pregledam in še kaj zamenjam. Pesem dam še moji družini, da še oni pogledajo in mi povejo svoje pripombe. To popravim in dobim pesem. No, zdaj bom pa povedal, kako jaz napišem pesem. Jaz, ko se odločim, katero oziroma na katero temo bom pisal pesem, recimo pomlad, grem spomladi ven, vidim različne rože in vse, kar bi lahko vključil v pesem in si zapišem. Ko pridem domov, probam vse te stvari, si še zramem in jih par zmislim, napisati na rimo. Zato, ker se potem lažje ujamejo tudi z melodijo. In ko napišem pesem, vzamem, ni važno kateri inštrument, in meni je najboljša melodija tista, ki pride prva iz glave. Prvi dan pomladi in že vse cveti, zvončki narcise trobentice, to pomladne so rožice. In to je to. Bliža se železna cesta, ki se ljubca veselim. Iz Ljubljane v druga mesta, kakor tiček poletim. A kje blizu tista cesta, mora vzet me, ljubček moj, da pogleda tuja mesta, bom peljala vse s teboj. Sam se bol železni cesti, vozil bom od nas do nas, drugo ljubca v vsak mesti, vedno bom za kratek čas. Cesta tebi ne zapira, ne na Dunaj v grad strst, ti pa
jasne, bom zapiral, dal ne bom se za njo nič. Njej obresti bom pobiral, živel brez skrbi kot tič. Torej bodi meni zvesta, saj te ljubim le samo. Kje je še železna cesta, bolj visakom daj rokom.